Graf funkcije g gre skozi točko t in je usporeden grafu funkcije f od x. No, in preden gremo zdaj na reševanje telenologije, si zapišite eno zelo, zelo pomembno lastnost uh, linearnih funkcij. In sicer, da imajo usporedne premice enak k. Se pravi, ta diferenčni kvocijen, oziroma smerni koeficient, je pri usporednih premicah enak. Bomo zdaj uh, na podlagi telenologije. Videli, zakaj to drži, oziroma kako to izgleda, potem na grafu. Se pravi, mi imamo neko funkcijo g od x. Na njej mi moramo zapisati predpis za to funkcijo. Zdaj ta naša funkcija je linearna in bo v obliki k, x plus n. Se pravi, kaj moramo poiskati? Poiskati moramo k in poiskati moramo n. Torej, usporeden graf v funkciji f od x. Ne. Zraven imamo pa neko funkcijo f od x, ki je podana s predpisom 2x plus 3, polovice. No če imajo usporedne premice enak k, ne, potem bo tukaj na mestu, kjer je naš k, tole, ne, dvojka. Se pravi, nekaj že vemo, se pravi, g od x. 2x plus 1. Se pravi, naša edina naloga zdaj je, da poiščemo še n. No, ampak mi bi lahko tole linearno funkcijo, ne, g od x, zapisali kot enačbo, ne, kot y je 2x plus 1. No, in če iščemo mi tukaj n, ne, začetno vrednost, potem moramo ustaviti. Oziroma, bi to začetno vrednost lahko poiskali tako, če bi poznali yπ plus x. No, in če gre naša funkcija g skozi točko t, potem lahko ustavimo tale x, pa tale y. Torej, ustavimo minus 7 je 2 krat minus 1 plus n. Torej, imamo minus 7 je minus 2 plus n. To je pa čist preprosta, linearna enačba, a ne Se pravi minus. In zdaj smo dobili tudi predpis za funkcijo g, da moramo jo zapisati, se pravi, g od x je 2x minus 5. No, in zdaj bomo pa obe teli funkciji narisali v Desmosu, in bomo preverili, da je lahko zdaj preveriti to našo nalogo, oziroma če smo zračunali prav. Torej, najprej imamo funkcijo f od x, ki je. Um, 2x plus 3, polovice. Ne, zdaj bom pokazal, kako spremenimo barvo, če nam ni všeč, tako ena kliknemo, recimo, da bo tole neka, um, neka modra funkcija. Takole. Potem imamo pa spode, ah, potem pa, demo tako, ne res. Potem imamo pa točko minus 1, minus 7, se pravi, nekje kle kle spode. Mora biti pa ta naša točka. Pravi, in zdaj je ena, zdaj pa obstaja še ena funkcija, X, ki je pa tako lež, se pravi, k je pa k od I, uh, k krat k plus n. No in kaj smo mi izračunali? Mi smo izračunali, oziroma povedali smo, da imajo usporedne premice enak k. In če zdaj tale k, jaz naštememem na dve, vidimo, da to res drži. Se pravi, da so. Usporedne premice, če zdaj prekinjam tole začetno vrednost, da imajo enak K. Pravi, takoj, ko se K spremeni, premici nista več usporedni, se pravi, nekje se bosta sekali. Vemo pa, da usporedne premice se nikoli ne sekajo. Se pravi, K smo izračunali, da je 2, in N, klej sem že naštel, na minus 5. Je pa začetna vrednost, se pravi, to je tale točka, in naša premica ne, gre čez tole točko, se pravi, minus ena, minus sedem. Tako pa zgleda ta naloga na grafu, ne, se pravi, imamo funkcijo f od x, pa funkcijo g od x. Ne, če bi jo zdaj e, zapisal tako konkretno, ne, če pobrišem tole, se pravi, naša funkcija je 2x minus minus pet.